Z delom na razvojni agenciji Sotla smo pridobili kompetence z področja projektnega menedžmenta, hkrati se trudimo prispevati tudi k dvigu kompetenc naših strank in ciljnih skupin. Naše znanje so posebej močna na področjih razvoja podeželja, turizma, regionalnega razvoja in pospeševanja malega gospodarstva. Z organizacijo, izvedbo ter udeležbo na različnih izobraževanjih rastemo tudi mi, tako osebno kot poklicno. Zavedamo se, da vse življenjsko učenje omogoča lažje soočenje z globalnimi izzivi, prilagodljivost na trgu dela in socialno vključenost. Veseli nas, da s našim delom prispevamo k trajnostnemu razvoju območja Obsotelja in Kozjanskega. Pozdravljeni, ponovno se vam oglašam ob 20. obletnici delovanja Razvojne agencije Sotla. Praznovanje ob tem jubileju smo si zamislili nekoliko drugače, vendar zaradi vsem nam poznanih razmer to ni bilo mogoče. Dovolite mi kljub temu, da vam na kratko predstavim zgodovino poslovanja naše agencije tekom 20. let. Ustanovljena je bila razvojna agencija v maju leta 2001 in osnovna ali pa bi rekla začetna aktivnost in pa dejavnost tega javnega zavoda je bilo predvsem spodbujanje podjetništva na podeželju oziroma v lokalnem prostoru. To aktivnost smo z leti prerasli oziroma jo še nadgrajevali in pa dopolnjevali z številnimi drugimi programi in pa projekti, ki jih izvajamo tudi danes. Več o tem lahko si pogledate na naši spletni strani ali nas spremljate na družabnih omrežjih, kjer boste dobili več natančnejših informacij. Mogoče z moje strani samo par istočnic. Smo inštitucija, ki se ukvarja z aktivnostmi, ki se dotikajo, kot sem rekla, že spodbujanja razvoja podjetništva na območju, se pravi, izvajamo podporne storitve za razvoj podjetništva. Tu so naše ciljne skupine tako potencialni podjetniki, mikro, mala in srednja podjetja. Nabor aktivnosti v okviru tega programa se je tekom let povečeval, tako zdaj v tem času pravzaprav opravimo že ogromno svetovanj, približno 200 svetovanj na leto, opravimo približno 500 EVM postopkov, organiziramo številna izobraževanja, usposabljanja, predvsem zato, da podjetnikom in pa tistim, ki vstopajo samostojno na podjetniško pot, pomagamo pri realizaciji njihovih ciljev oziroma načrtov. Naj pri tem omenim še, da te aktivnosti upravljamo na sedežu Razvojne agencije v Šmarju pri Jelšah, tudi na sedežu Obrtne zbornice v Celju po urejenem dežurstvu in pa v pisarni v Rogaški Slatini, kjer uspešno delujemo že 15 let. Drug takšen program, ki bi ga želela izpostaviti, je program, ki je vezan na razvoj podeželja ali pa lokalnega razvoja nasploh. Leta 2008 je bila ustanovljena lokalna akcijska skupina Obsotelje in Kozjansko in Razvojna agencija je bila pobudnik za ustanovitev te lokalne akcijske skupine in hkrati smo tudi njen upravljalec. V tem času, se pravi tako v prejšnjem in tem finančnem obdobju, je bilo skozi ta vir, to je pravzaprav Evropski kmetijski sklad za razvoj podeželja in pa Evropski regionalni sklad, potrjenih oziroma odobrenih 66 projektov, za katere se je pridobilo približno 2 milijona evrov nepovratnih sredstev. V okviru tega programa je zelo pomembno predvsem to, da se podpirajo tisti projekti, ki so pomembni za razvoj lokalnega okolja in pobude za nje prihajajo od spodaj navzgor. Seveda bi pa za njihovo realizacijo bi bilo težko pridobiti kakšna druga finančna sredstva. Ne smemo pa pozabiti, da smo tudi subjekt regionalnega ali pa subregionalnega razvoja. Vpisani smo v evidenco subjektov regionalnega razvoja pri Ministrstvu za gospodarstvo že kar nekaj let. To pomeni, da je naša naloga predvsem pri izvajanju nekih pripravljalnih ali pa koordinacijskih aktivnosti za pridobitev nepovratnih sredstev, predvsem za občine, ki na takšen način financirajo za lokalno skupnost pomembne infrastrukturne projekte.
V okviru tega programa pripravljamo tudi načrte oziroma strateške dokumente za nova finančna obdobja, tako tudi sedaj že pripravljamo območni razvojni program za obdobje 2021-2027. Seveda v vseh teh letih smo izvedli tudi veliko projektov oziroma smo jih najprej seveda uspešno prijavili in potem tudi realizirali. Projekti se med seboj razlikujejo glede na to, kakšen je bil vir financiranja, kdo so bili sodelujoči in pa kakšna je bila njihova vsebina. Nanašajo se tako na področje razvoja turizma, razvoja podeželja, podjetništva, ohranjanje naravovarstva, razvoja človeških virov in še bi lahko naštevali. Sem uvrščamo tako čezmejne projekte, sodelovali smo namreč z partnerji z avstrijske strani in pa seveda zelo poznani smo ali pa zelo dobro sodelujemo s partnerji iz Hrvaške. Vključujemo se pa že tudi v mrežo mednarodnih projektov, pri čemer sodelujemo z partnerji iz večjih evropskih držav in prepričani smo, da tudi ti rezultati projektov so dobrodošli ne samo za nas, ampak za širše lokalno okolje. Naj ob koncu poudarim, da pravzaprav smo inštitucija, ki sodelujemo in vključujemo deležnike različnih sektorjev na našem območju. Tako sodelujemo s partnerji z področja javnega sektorja, s področja gospodarstva, nevladnimi organizacijami in pa tudi drugimi strokovnjaki ali pa fizičnimi osebami, ki sodelujejo pri naših projektih. Naj tako ostane tudi v prihodnje. Skupaj tečemo že 20 let.